Slovenija je v Evropski uniji že 10 let. Evropa, moja dežela. Vprašanja v zvezi s kulturo in audiovizualnim področjem urejajo države članice vsaka zase. Evropska unija pa jih pri tem dopolnjuje, povezuje in poudarja vseevropski vidik. Fotograf Borut Peterlin nam je zaupal svoje razmišljanja o kulturi, umetnosti in Evropski uniji. Moja pričakovanja, prej je Slovenija se pridružila Evropi, so bila dosti velika, ker sem sam študiral v Pragi, potem delal sem v Benettonu v Italiji, po diplomce sem naredil v Londonu. Tako da to prečanje mej, selitev iz ene države v drugo državo je bilo zame predstavljalo velik napor. In se rekel, hvala Bogu, ko bom li EU, bo odpalo en kup stvari, ki so zdaj toliko energije mi sesajo. Tako da glede tega, bi rekel, take pragmatične rešitve so meni res veliko pomenijo. Hkrati sem pa dokumentarni fotograf in rad fotografiram stvari, ki se spreminjajo, naprimer meje, ki so bile včasih, včasih so na tistih mejah streljali ljudi, če so hočeli prečeti, tle te pa zdaj noben niti ne pogleda več. Evropski skupnosti mi je pravzaprav še najbolj všeč to poslovanje, zbraj govorimo prav finančno, ker pred tem je bilo veliko težav z valutami in tudi birokracijo, zdaj pa je vse stvar nekako rešljiva, v tem smislu vse smo v isti državi, so neka skupna pravila. Evropska umetnost ali pa evropski umetniki smo ogromno pridobili z članstvom, mislim, z razširjenim EU, z evropsko skupnostjo. Zakaj? Zaradi tega, ker so kar naenkrat te barijere, kjer si ti mogel dokazovati nek svoj renome, neko svojo... Skratka, vse te lokal patriotizem je nekako postal včerajšnja zgodba in se kar naenkrat imaš popolnoma možnost, da se preseliš v Berlin, če želiš. In dejansko v Berlinu, ki je, je ogromno ljudi, ki res iz celega sveta, ki so prišli in živijo totalno svobodno in dejansko pač prakticirajo stvari, ki jih recimo v svojem domačem kraju ne bi mogli. Vsi ljudje mislijo, da ti razpisi so kar tako, če že imaš pogoje, potem dobiš in da to je lahek denar. In potem sem enkrat ugotovil, koliko časa jaz potrebujem, da zaslužim 100 evrov prek razpisov, pa koliko časa, da zaslužim 100 evrov prek obrtniškega dela in sem gotovo, da obrtniško delo je vsaj 3-4 krat bolj plačeno na uro, kakor če kandidiraš na razpise. Evropska unija kot skupnost funkcionira samo zaradi denarja in samo zaradi poslovanja, samo zaradi gospodarstva. Kot evropska skupnost nima neke skupne identitete, nima skupne politike, pač nima nič skupnega razen denarja. In to je velika, velika obremenitev za bodočnost in velik problem, ki ga bomo čez 10 let morali se soočiti in ga morali rešiti. Ma jaz se udeležujem vseh volitev, zato je pač to moja pravica in nazadnje tudi dolžnost. Popolno pa razumem ljudi, ki se pač ne hodijo, ki so na volitve, ki se pač počutijo nemočni in da pač ta njihov glas nič ne šteje. Evropa, moja dežela.